Danes bomo govorili o eni taki nenavadni mešanici petih olj skupaj z matičnim mlečkom, ki pa je tako zelo edinstvena, tako zelo posebna, da so ji nadeli tej mešanici prav ime Altajska princesa oziroma olje Altajske princese oziroma Gornjega Altaja. V naši družbi je Marija Ana Kolman, kateri so hvaležni mnogi, saj je temu olju omogočila, da vstopa tudi v Slovenijo oziroma da ga ženske lahko uporabljamo tudi v Sloveniji. In ravno ženske so tiste, katerim je pravzaprav namenjeno. Ja, pozdravljena, res je olje. Princesa Gornjega Altaja je pravzaprav dobesedni prevod, ampak poenostavljeno imenujemo ta proizvod kar olje Altajske princese. Vse vsi vemo, zakaj gre. Je pa res skrivnost, ne, ta kombinacija petih izjemnih olj z zelo močnim antioksidativnim delovanjem. To so olje znano že, olje sibirske cedre, olje rakitovca, olje pegastega badlja in dva ekstrakta dveh izjemnih rastlin, ki sta endemita, rasteta zgolj na Altaju. V slovenščini niti nimamo prevoda. To je borova mjatka ali artilium seconda po latinsko in rdeča ščetka ali rodiola. Rodiol je mnogo, ampak ta je specifična in raste resnično samo na Altaju. To je rodiola... Gelida. Rodiola gelida, ki ima pri nas sorodnico rodiolo rosso. Ampak ta rodiola gelida je prav posebej cenjena zaradi tega, ker je zelo močan afrodizijak z specifičnim delovanjem ne samo na delovanje človekovih možgan, izjemno dviga koncentracijo in tako naprej, ampak deluje specifično na ženske, zato ker pospešuje delovanje ženskih organov, ki so seveda pogoj za reprodukcijo. In olju je dodan tudi matični mlečak, tako da formula ženske lepote in ženskega zdravja se skriva pravzaprav v sestavinah teh petih olj in matičnega mlečka. Zakaj pa je pravzaprav to olje tako posebno in zakaj ima tako močan terapevtski učinek, pa ni razlog samo v sestavi, torej v biokemijski sestavi posameznih olj, ampak tudi v izvoru. Ne gre za to, da so modne stvari, ki prihajajo od daleč, zlasti za nekih daljnih, ne vem, ali ruskih ali altajskih področij, ampak gre dejansko za dejstva, ki kažejo na to, da rastline, ki rastejo na tem področju, vsebujejo veliko višjo vsebnost in močnejšo potenco farmakoloških vsebnosti zaradi preprostega razloga. Rastejo prvič na področju, kjer narava ni onesnažena. Če pogledate na Google področje, zemljo in področja neonesnaženih predelov, je edina bela lisa samo še Altaj, na žalost, to področje Južne Sibirije. Drugi razlog je sestava tal. Altajci pravijo, da je ves Mendelejev sistem, torej ves periodni sistem na Altaju in dejansko so tam nahajališča praktično vseh kemijskih elementov, tudi rud, tudi seveda bogata nahajališča zlata, zato verjetno na tisto področje pravzaprav prodira tudi svetovni kapital. Ne? Na srečo so zakonske omejitve, tako da ostaja sorazmerno neokrnjeno, razen tega nižinskega predela Altaja, ki se imenuje Altaj. In tretji razlog, zakaj so te stvari tako zelo zdravilne, je voda na Altaju. Ampak tisto, kar je pa prav posebej specifično, je pa
vsebnost antioksidantov. Zakaj ima naprimer tudi sibirska čaga 12-krat večji terapevtski učinek, več zdravilnih substanc? Zaradi tega, ker te rastline rastejo v visokogorju in tam je močno ultraviolično sevanje. Vemo vsi, da se pod vplivom močnih ultravioličnih žarkov v organizmu dogaja oziroma sproži proces oksidacije. To pomeni, rastlina mora zaščititi samo sebe pred prostimi radikali na ta način, da se enostavno doseže sublimacijo večjega števila antioksidantov in se s tem zaščiti pred nastanki prostih radikalov. In to lastnost potem seveda v hladno stiskanih oljih ohrani substanca, kot je tole olje altajske princese, in praktično človek za uživanjem teh olj dobiva izjemno, izjemno koncentrirano obliko antioksidantov. Je pa to olje, ki se pije, ne maže? Se pije, ja. Lepota in zdravje prihajata od znotraj. Drži. Naša celica, tkiva, organi so tista, ki potrebujejo tako celostna hranila, močne antioksidante in potem svoje stanje, zdravja odražajo z zunanjim izgledom, ki se pri ženskah kaže kot lepa, cvetoča koža, lepi lasje, nohti in tako dalje. Predvsem pa žensko zdravje. To pomeni brez težav, ki jih prinaša obdobje hormonskih neravnovesij, brez težav v času menopauze, v času nosečnosti, pred nosečnostjo, problemi z zanositvijo in tako dalje. Ti dve olji, ki sta praktično pri nas nepoznani, delujeta prav specifično na vnetne procese, recimo miomi, ciste, pač razno razne težave, neprehodnost jajčnikov in tako dalje, ki so vzrok za številne težave, ki jih imajo ženske, problemi zanositve, tudi mlada dekleta z močno bolečo ali neredno menstruacijo, zrele ženske v času menopauze in tako dalje. Olje je pravzaprav žensko olje in namenjeno odpravljanju vseh teh težav in seveda zaradi visoke vsebnosti E-vitamina, ki ga imenujemo tudi vitamin mladosti, tokoferol in oben vitamin, ki izredno stimulira reproduktivne funkcije v organizmu, je to tudi olje, ki ga priporočajo ženskam, ki imajo težave z zanositvijo. Formula je pravzaprav dognana. Izkušnja prebivalcev tega področja je pač pokazala, da te substance, ki so v olju, delujejo specifično na žensko zdravje in žensko lepoto. No, ampak moškim tudi verjetno ne bi škodilo, ne? Ampak ženske so bolj tiste, ja, ki jim bo sploh dobro delo. Tudi glede na vsebnost določenih oziroma prevlado določenih vitaminov ali mikroelementov, seveda ni prepovedano, da ga uživajo moški, ampak moški niso nadaljevalci vrste. Moški imajo dolžnost, da opravijo svojo moško vlogo, otroke pa še vedno rojevajo ženske. In da bi ženska to svoje poslanstvo uspešno opravila, je v pomoč to olje. Ker, poglej, olje sibirske cedre ima izjemno visoko vsebnost joda, magnezija, selena, C-vitamina, A-vitamina in E-vitamina. To so vse elementi oziroma tiste sestavine, ki uspodbujajo delovanje žlez, ki so zadolžene za to, da funkcije v ženskem organizmu potekajo BP. Olje rakitovca je rekorder po vsebnosti A-vitamina.
A vitamin, to koferolim, olje rakitovca ga ima kar 8% na miligram na procent, na procentov na miligram. To je izjemno visoka količina. Ne? In A vitamin, pardon, E vitamin. E vitamin je seveda ne samo vitamin mladosti, ampak vitamin, ki dviga libido, potenco in ne samo željo, ne, po ljubezni, ampak tudi učinek ljubezni. Te stvari so vedno zelo enostavne in zelo povezane. Pegasti badal je olje, ki seveda ga slovi kot izjemna podpora delovanju jeter in žolčevodov, žolčnika in tako dalje. Čisti kri, deluje seveda na boljšo krvno sliko in tako dalje. Naše gorivo v organizmu je kri in zdrav človek ima tudi zdravo kri. Olje pegastega badlja, ki raste na Altaju ali pa v bolj onesnaženih predelih sveta, učinki so seveda neprimerljivi. Ja, vse to je tisto, kar jaz vedno pri teh naravnih sestavinah poudarjam, pomemben je izvor. Tudi ljudje, ki to pripravljajo, ampak predvsem pa izvor. Poglej, kolikokrat vidiš ob avtocestah nabiralce kamilic in razno raznih drugih zelišč. Lepo prosim. To so stvari, ki bi mogle biti pod nadzorom, ampak nažalost svet postaja zelo onesnažen. In res je, da veliko zelišč najlepše uspeva prav ob avtocestah. Ne? Na tistih pobočjih ob avtocestah je vse polno razno raznih trav. Mm-hmm. Ko greš na morje, je najlepši smil raste ob cestah, ne? Na obronkih cest. Tako da to, odkot prihaja določena stvar, ne bi bilo pravzaprav vodilo ljudem, ko iščejo tiste ali prehranska dopolnila ali živila ali zdravila, ki naj bi imela resnično terapevtski učinek. Poleg olja sibirske cedre oziroma oreščkov, ne, potem poleg olja rakitovca in olja pegastega badlja pa še dva posebneža, torej rdeča ščetka in pa borova mjatka. Borova matka. Ja, matka ali pa mjatka po rusko. Borova mjatka je rastlina, ki seveda jo pri nas ne poznamo, ne, tako kot rdeče ščetke, ne, dve ženski rastlini. Ne. Sej, če pogledamo v starodavnih farmakopejah, so bile rastline razdeljene na ženske in moške. Ne. Ne, zato, ker se je vedelo, katere rastline, tako kot katero hrano, naj uživajo moški, in katere ženske. In ti dve sestavini sta dejansko strogo usmerjeni v krepitev organov za reprodukcijo. Oziroma tudi v odpravljanje težav, če so to ciste, če so to razno razna vnetja, skratka, če stvari niso tako, kot bi morale biti, ne iščemo rešitev v kemiji, ampak v naravnih pripravkih, ki to uredijo na naraven način. In kljub temu, da vemo, da potrebujemo vitamin E, da potrebujemo C, da potrebujemo vse ostalo, če je leta iz nekih naravnih zadev, je tudi absorpcija tega mnogo boljša? Ja, ker vitamini morajo biti živi, ne sintetizirani, ker smo tudi mi živa bitja. In recimo, konkretno, matični mleček, ki je tudi dodan temu olju, je plod živih čebel. Čebelice so božanska bitja. Matični mleček, vsi vemo, v starodavnih zapisih ima vlogo ohranjevalca mladosti, ne, dviga psihične in umske sposobnosti pri ljudeh, ki so izpostavljeni visokim obremenitvam. Ima izjemno kombinacijo vitaminov praktično v B kompleks, vsi vitamini, in je odlično hranilo. Kaj pa matični mleček, ki je sintetiziran, ama lahko
isto vrednost, isti terapevtski učinek kot plod živih bitij božanskega značaja. Ne more. In enako velja za C vitamin, E vitamin, A vitamin. Vitamini naj bojo živi, prihajajo naj iz rastlin, ki so zrasle v naravnem, zdravem okolju, z podporo zemlje, sonca, vode, z tistega okolja in učinek takih vitaminov je zagotovo edino resničen. Uporaba, recimo, kdaj bi bilo fino oziroma se kar kura dela enkrat, dvakrat letno? Ženska se priporoča, da bi se opravil tretva kura dvakrat na leto po mesec dni. To pomeni v tistih obdobjih, ko so, sicer ljudje smo različni, nekateri ta obdobje zaznavajo kot prehod iz jeseni v zimo, drugi iz poletja, iz zime v pomlad ali karkoli, ampak poleti ali po zimi praktično je to olje vedno dobrodošlo, zato ker človek takrat, ko vnese v svoje telo večjo količino antioksidantov, zazna učinek na telesu in duhu. Dvakrat na leto, od žlička do tri čisto male žličke, na dan zadošča. Če pa so težave, recimo specifične ali menstruacijske ali v menopauzi, se pa ta tretma pač podaljša mogoče še za mesec ali dva do odprave težav. Ta čudovita barva, ne morem se je nagledati. Katero od teh petih oljnih mešanic oziroma mešanic olja je prispevalo tako čudovito barvo? Je to rakitovec? Rakitovec, ja. Rakitovec daje tako sončno barvo. Rakitovec vemo, da je izjemno bogat z pravzaprav z ima idealno sestavo, ima ves B kompleks, ima tudi B12. Ne? In to več kot telečja jetra. Tako da vegetarijanci bi pravzaprav mogli na dan popiti eno žličko olja rakitovca ali pa olja altajske princese. Krasno. B12 je pomemben. Ne? B12 je pomemben. Tudi B2 seveda, ne? Za lepo kožo in lase. Sploh zdaj recimo v času poletja izpostavljenost kože ultravioličnim žarkom, mogoče tudi opeklinama, ne? Olja, ki so bogata s C-vitaminom, so lahko tudi izvrstno kozmetično sredstvo, ker zagotavljajo zdravo kožo, prožno kožo, ne opečeno kožo in dolgotrajno porjavitev. Najlepša hvala za vse te informacije in za seveda modrosti, ki so nam prinešene iz Altaja, z področja Altaja v Sibiriji. Torej, olje altajske princese smo danes dodobra spoznalo in tole izjemno recepturo petih mešanic, se pravi petih različnih olj plus matični mleček. Še kakšna informacija na www.lepetobkavi.si, sicer pa lahko pokličete tudi na 02 6200 230 in boste tudi dobili kakšno dodatno informacijo ali karkoli drugega. Naj vam bo svetle. A ti je bil posnetek všeč? Ja, super bi bilo, če ga deliš tudi s svojimi prijatelji. Še kakšna informacija glede novic in vsega ostalega, pa na www.klepetobkavi.si. Naj vam bo svetle.